No, pri tih haritiške mantre, to je tudi en proces joge. Za tiste, ki ste prvič med nami, par deset. Da je to, kar prakticiramo, ni navadno petje in igranje, ampak tudi je način joge. In ta joga se imenuje bhakti joga. Beseda bhakti pomeni ljubezen oziroma predanost do Vsevišnjega Gospoda. In joga pomeni povezati se. Beseda joga pomeni povezati se. Se pravi, kdo se povezuje in s kom, duša se povezuje z nadduša oziroma z Bogom, s Krišno. Zato je vsaka joga pravzaprav proces, ki je namenjen, da se povežemo oziroma da svoj izgubljeni odnos z Bogom zopet izpostavljamo. Ker to je naša narava kot duhovne duše. Mi smo pravzaprav večni sluge Krišne. In zato je naša naloga, še posebej v tem človeškem življenju, da prebudimo to svojo originalno zavest Krišne. Meni smo učili te Hare Krishna mantre, to je eden od procesov joge in to je proces, ki je najlepši. Kako se približati Bogu? Najlepši način je tako, da pojemo oziroma ga kličemo po njegovem svetu. Tako kot če bi nekoga hotel priklicati, potem bi ga klical po imenu in ta način bi ga najlažje zadovoljil. Spominjam se, ko sem jaz hodil v osnovno šolo, srednjo šolo, tam smo vedno klicali po priimku. In tam šlo vedno na živce. Strašno še na živce. In pa sem enkrat mi rekel, nočem več, da ne kličem po priimku. Ne slišim več, če me kdo pokliče po priimku, ga ne slišim. Če mi pa te nekdo pokliče po imenu, tako je čutiš neko prijetno zadovoljstvo. In to je prirodno. Spravi, če pišemo Boga po njegovem imenu, in to je jasno, iskreno. Ko duša iskreno, kliče Boga in reče, dragi moj Gospod Krišna, toliko časa sem potratil v tem materialnem svetu, ko sem poskušal uživati ločno od tebe, pozabil sem na te, mislil sem, da sem jaz vrhovni živalec in kontrolor. Ampak gdje sem se spometoval, zdaj vidim, da sem pravzaprav majhen neznaten delček tvojega gospodstva in prosim, da me zopet sprejmeš v svoje okrilje. Sam sem popolnoma brezmočen v rokah iluzorne energije, ki me melje, življenje v življenje, moram stalno umirati, se rojevati znova, trpeti razne bede in vloge. No in samo ti me lahko reči. Spravi, ko se duša na ta način obrne proti Bogu in kliče njegova sveta imena, potem bo Bog osebno prišel in dvignil to pogledno dušo iz oceana, neznane v materialnem svetu. Spravi, to je najlepši proces. Ker postavljajo razne procesi joge, nekateri procesi zahtevajo velike strogosti, velike pokore. Ta proces ni takšen. Nekateri procesi zahtevajo, da ljudje vršijo nekakšne žrtve, žrtvujo živali, recimo v ognju, ne. Ampak v tem procesu ni nobenega prelivanja krvi. Kadar pojemo svete imena, v tem procesu so vsebovani vsi drugi procesi in še plus to. V tem procesu lahko razvijemo čisto ljubezen do Boga, če se drugi procesi ne omogočajo. To je to najlepši način. Zato vas pozivamo in prosimo, da tudi da vzamete seboj to Hare Krishna Mahamantra, ki smo tukaj vam danes dali. Vite, to je brezplačno, kajti nišče ne more zaračunati Boga, ne. Nobe ne more račun Boga služiti. To je nemogoče. Kaj tako, kot če bi nekdo rekel, zdaj naprej morate plačati sončno svetlobo. Sonce ni niti slovensko, niti hrvaško, niti ameriško. Sonce je sonce, univerzalno. Podobnični Bog, on je univerzalen za vse. S to mi tu ne računamo Hare Krishna mantre. S to sprosimo vzemte to Hare Krishna mantre seboj. Domov in pojte doma to Hare Krishna mantre. In videli boste, kako se bo vaše življenje spremenilo na bolje.